Dobrodošli, dragi otroci. Čas je za našo meditacijo. Tokrat boš spoznal medvedka Lalabuja in njegovega prijatelja, zmajčka Charlija. Zapri svoje očke in se udobno namesti. Predstavljaj si, da sediš na mehkem oblačku, ki te nežno objame kot topel objem, prav takšen, kot ti ga dajo tisti, ki jih imaš najraje. Oblaček je mehak kot puh, tvoje telo pa postaja vse bolj sproščeno in lahkotno, kot da lebdiš v vetru. Ko dihaš, čutiš, kako vsak vdih prinese občutek topline in miru. In vsak izdih odnese vse skrbi. Kar daj, naredi globok vdih in izdih. Kot da se z vsakim dihom potapljaš globje v prijeten, čaroben svet, kjer je čisto vse mogoče. Zdaj si predstavljaj, da te ta puhasti oblaček nežno odnese v pravljično deželo. Videti je čudovito. Okoli tebe so visoka drevesa z mavričnimi listi, ki se nežno zdaj pozibavajo v vetru. Na tleh so cvetlice, ki se svetlikajo kot čarobne zvezdice, in ptice, ki pojejo najbolj čarobne pesmice, ki te pozdravljajo. Morda slišiš, kako pod nogami mehko šumi mah, ali pa morda čutiš toplo sončno svetlobo, ki boža tvoja lica. In tam v daljavi zdaj, zagledaš dva prijatelja. Eden je prijazen, nasmejan zmajček Charlie, ki ima sijočo kožo, ki blešči v vseh barvah mavrice. Drugi pa je tebi znan puhasti medvedek Lalabu, ki ima okrog vratu čarobni zlati obesek v obliki srca. Oba te z nasmehom pogledata in te povabita, da se jima pridružiš. Ko stopiš bližje, začutiš nekaj posebnega. Občutek, kot da te obdaja mehka zlata svetloba. To je ljubezen, ki žari povsod okoli tebe in postaja močnejša, čim bližje si Charliju in Lalabuju. Pridi z nama, ti rečeta. Skupaj bomo odkrili nekaj čarobnega, nekaj, kar je globoko v tvojem srčku, nekaj, kar vedno žari
te greje in ti pokaže pravo pot. Zdaj se počutiš pripravljeno, tvoje telo je sproščeno in tvoja domišljija je široko odprta. Počutiš se popolno pripravljeno, da stopiš v to pravljično pustolovščino s Charliejem in Lalabujem. In tako se naše potovanje začne. V čarobnem gozdu mavričnih lučk, kjer se drevesa pogovarjajo z vetrom, je živel prijazen zmajček Charlie. Njegova koža je bila mehka in sijoča, kot najlepši sončni žarek. Njegove oči pa so bile kot dve topli zvezdici, ki sta osvetljevali noč. Poleg njega je vedno capljal njegov najboljši prijatelj, puhasti, a nadvse prijazen medvedek Lalabo, ki je nosil na vratu zlato srce, čarobni obesek, ki ga je vedno spominjal, kako zelo ljubljen je. Nekega dne sta se Charlie in Lalabo sprehajala po gozdu. Charlie je opazoval, kako mavrične lučke mežikajo na drevesih, in rekel: Lalabu, kaj misliš, da je kaj, česar ne bi mogla razumeti? Kaj, če kdaj ne najdeva odgovora na vprašanja, ki jih imava? Lalabu se je nasmehnil. Njegov puhasti kožušček se je na soncu lesketal kot med, ko je odgovoril: Ja, Charlie, ljubezen vedno pozna odgovor. Če kdaj ne veva, kaj storiti, lahko samo prisluhneva svojemu srčku. Charlie je radovedno nagubal svoje čelo. Prisluhniti srčku? Lalabo, kako to misliš? Lalabo je zamahnil svojimi majhnimi šapicami in povabil Charlieja, da se usede na mehko travo. Zapri oči, Charlie, je nežno rekel. Predstavljaj si, da je v tvojem srčku majhen ogenjček. Tisti ogenjček je ljubezen. Je topel, je svetel, je kot sončni žarek, ki te poboža po licu. Charlie je zaprl oči in si predstavljal svoj mali ogenjček. Bil je čisto majhen, kot svečka, a ko ga je pogledal, je začel rasti. Lalabu, je vzkliknil Charlie. Hej, postaja večji, vidim ga, gori v vseh barvah mavrice. Wow! Lalabu se je nasmehnil. Veš, ta ogenj je tvoja ljubezen, Charlie. Vsakič, ko se nasmehneš, ko imaš rad sebe ali pa druge, ta ogenj znotraj tebe raste. In ko ne veš, kaj storiti, lahko vedno vprašaš ta ogenjček, kaj bi naredila ljubezen. Charlie je odprl svoje oči. Kaj bi naredila ljubezen? Wow, Lalabu, pa to je čarobno. Lalabu, dajva preizkusiva, je rekel Charlie. Vprašajva ljubezen, katera pot naj jo bo popeljala k naslednji pustolovščini. Lalabu je pomignil proti dvema gozdnima potema, ki sta se razprostirali pred njima. Prav, Charlie, položi roke na srček in vprašaj,
Charlie je zdaj zaprl oči, položil svoje majhne krimpelčke na srček in globoko vdihnil, tako kot ti prej. Ogenček v njegovem srčku je zažarel močneje in nenadoma je začutil toplo, zlato svetlobo, ki ga je vodila. Lalabo tukaj, na levo, je rekel. Ko sta zavila na levo pot, sta prišla do čarobnega travnika, posutega z zlatimi cvetlicami. Sredi travnika je stala stara, modra želva, ki je potrebovala pomoč. Njena košara, polna zvezdnih semen, se je namreč prevrnila. Lalabo, lalabo, pomagaj vaji, je rekel Charlie. Skupaj sta pobrala vsa semena in jih nežno položila nazaj v košaro. Le kako naj se vama zahvalim, je vprašala želvica. Charlie se je nasmehnil in rekel: ljubezen je vedno odgovor. Ko sta odšla dalje, je Charlie pogledal svojega prijatelja in dejal: Lalabo, ljubezen res pokaže pravo pot. Občutim jo v srčku in tako je topla. Vedno bo tukaj, ne? Lalabo je pokimal seveda. Charlie, prav vedno. Vsak ima svoj ogenček, ki lahko žari vse močneje. Veš, samo gojiti ga moraš. In tako sta Charlie in Lalabo nadaljevala svoje čarobno potovanje, vedno vodena z ljubeznijo, ki je žarela v njunih srčkih, vedno pripravljena pomagati in osrečiti prav vse okoli sebe. Zdaj, ko je pravljica proti koncu, si lahko predstavljamo, kako zmajček Charlie in medvedek Lalabo sedita na mehkem oblačku, ki lebdi nad čarobno deželo. Oba se ti nasmehneta in ti pomahata, saj vesta, da tudi tvoj srček žari, tako kot njun, toplo, močno in svetlo. In zdaj si na vrsti ti. Položi roke na svoj srček, tako nežno, kot bi ga želel objeti. Začuti tisti mali čarobni ogenček ljubezni, ki živi v tebi. Lahko si ga predstavljaš kot topu, sijoč ogenj, ki pleše v najlepših barvicah, v najlepših odtenkih mavrice. Opazuj, kako ta ogenj raste z vsakim tvojim vdihom in vsakim izdihom. Postaja vse večji, močnejši, bolj svetleč. Vsakič, ko se nasmehneš, ko imaš rad sebe in druge, ta ogenj postaja še bolj čaroben. On je vedno tvoj, zavedno tvoj. Kadarkoli ga potrebuješ, lahko samo zapreš oči, položiš roke na svoj srček in začutiš, kako te greje in ti pokaže pravo pot.
Zdaj si predstavljaj, kako tvoj ogenjček objame vse, ki jih imaš rad. Pošlješ jim toplino, ljubezen in svetlobo. In ko to storiš, se tvoj srček napolni s hvaležnostjo. Hvaležnostjo za vse lepo, kar je bilo danes, za sanje, ki te čakajo po noči, in za vse dogodivščine, ki prihajajo jutri. Morda zdaj začutiš nasmeh na obrazu, takšen nežen, topel nasmeh, nasmeh, ki te spremlja, ko zaplavaš v mehke sanje. Vedi, da tvoj ogenjček vedno žari, tudi ko spiš. Vedno te varuje, te greje in ti šepeta. Ljubezen je odgovor na vse. Zdaj pa počasi zapluj v sanje, ker te čakajo mavrice, zvezdice in celo Charlie in Lalabu, ki bosta vedno tam, da te spomnita, kako močan in svetel je tvoj srček. Pa lahko noč, lepa mala zvezdica.